Tur 202. Lepo pozdravljeni, nekaj posebnega je v teh zadnjih razgibanih etapah na turu, zadnja priložnost za mnoge, za večino, da pride do tistega tako želenega, do etapne zmage. In tako kot lani Matej Mohorič, ki ni zadrževal svojih čustev v tistem zapomljivem zmagovalnem govoru, je tudi Viktor Kampenarts po 18. etapi letošnjega tura se prepustil toku in v solzah sreče proslavil svoj največji uspeh v karieri. Danes je z nami šef moštva Bahrain Victorious, Milan Ržen. Dobrodošli nazaj v podcastu Tour 202, Milan. Pozdravljeni. Iz radijske ekipe na prizorišču pa znova z nami Luka Dolar. Hej, Luka. Živjo, lep pozdrav. Moje ime je Luka Petrič. Kolesarski podcast Vala 202. Rad bi kar začel z besedami Viktorja Kampenartsa. Zelo močan, čustveno nabit govor je imel po koncu etape. Pa predlagam, da kar takoj to slišimo. Rekel je, da moraš kot profesionalec tekmovati na dirki po Franciji in jo končati. Vsi kolesari pa sanjajo v etapni zmagi, ker ni novinec v karavani, 32 let je star, je v tem trenutku sanjal že vrsto let. As a real professional, you have to ride the Tour de France, finish the Tour de France, and winning a stage in the Tour de France is everybody's dream. And I'm not a Neo Pro. I've been dreaming about this for a very long time. After the classics, opening classic, Flanders classic, I had a very difficult time. We had a verbal agreement with the team about extending the contract, and I got ignored for a long time, and it was very difficult. I was on a long altitude camp, but my girlfriend was there. She supported me every day, highly pregnant, and I was struggling to finish my training schedules, but I changed my mind. I have a bright future now still in cycling. I became a father and was like blue skies, only blue skies. I started to feel very good on the bike and coming to this Tour de France with a super motivated team. We have a super good atmosphere in the team. This is just the summum of this atmosphere in the team. And We're gonna celebrate tonight. Želel sem, da se sliši celotno tudi v angleščini ta dolg njegov prvi odgovor v intervjuju po etapi, in sicer povedal je še, da je imel precej težav na začetku sezone po klasikah, ustno se je dogovoril z moštvom za podaljšanje pogodbe, pa so ga vodilni potem dolgo ignorirali, dolgo je bil na višinskih pripravah, kjer je bila z njim tudi njegova punca v zadnjih tednih nosečnosti, precej težav je imel z opravljanjem svojih nalog na treningu. Vse pa se je spremenilo, ko je punca rodila, videl je jasno, modro nebo, kot se je izrazil, da ima še svetlo prihodnost v kolesarstvu, vse bolje se je počutil na kolesu, v ekipi imajo tudi super vzdušje in ta uspeh je produkt tega, pravi, da si bodo danes tudi dali duška. Milan, moram reči, da je težko ostati ravnodušen, ko slišiš in poslušaš takšne stvari, ko veš, koliko dela, truda, znoja in življenja dajo klesari za to, da dosežejo nekaj takšnega. Ne? Jaz sem precej zadržan, ne, glede teh izjav, zato ker poznam dosti primerov, kjer recimo fantje, pa ne govorim zdaj o Kampenartsu, ker pač ne vem te situacije, podpišajo 2-3-letne pogodbe, ne, in potem praktično prvo, drugo leto ne naredijo nič. Ne. Kar pozabijo na profesionalni šport, so vrhunsko plačeni in potem v tretjem letu pogodbe začnejo dirkati na vso moč, hočeti na vse dirke, obremenjujejo ekipo, v katera ne verjame več v njih. In potem pride recimo do takih anomalij, ne, kjer se dejansko ekipa reagira zadržano, ker enostavno ne verjame več v kolesarja, da je sposoben narediti rezultate, za katerega so plačevali. To ni osnovni primer v kolesarskih ekipah, tako pri nas
Jaz vem tudi za druge ekipe, da se menedžeri dostkrat pritožujejo. Zdaj, veliko menedžerjev to zadrži za sebe. Ne? Jaz pa tudi to odkrito povem kolesarjem, ne? Kdaj smo zadovoljni, pa kdaj nismo zadovoljni, pa zakaj jih plačujemo. Ne? Tako da ni vse, bom rekel, samo tako enostransko, koliko se kolesar odreka, ne? Uh-huh. Ampak dostkrat imajo kolesari popolno podporo ekip, pa sami ne živijo profesionalno, ali bi kar pozabijo na svoje obveznosti, da jih te ekipe vrhunsko plačujejo za rezultate in ne za družinsko življenje. Uh-huh. A je to pogosto to, kar je rekel, glede ignoriranja, torej da pride do nekega ustnega dogovora, potem pa se ne sliši z vodilnimi v ekipi nekaj časa in je bil tudi zaradi tega, kot je povedal, ja, v precepu in razmišljal, kako in kaj v prihodnosti kolesarstva? Jaz nisem še nikoli sklepal ustnih dogovorov z nikomor. Jaz nisem tudi z nikomor od kolesarjev govoril direktno, vedno z njihovimi menedžeri, vedno je pisno ali po WhatsAppu ali po mailih. Uh-huh. Ja, absolutno so ustni dogovori, ampak zmeraj je to potrjeno čez par ur ali pa kakšen dan kasneje v pisni obliki. Ne vem, pač jaz ne vem teh razmerij, kakšno imajo v njihovi ekipi, ampak v naši ekipi se kaj tazga ni nikoli zgodilo in se ne bo zgodilo, ker kaj ti ustni dogovori ne veljajo nič. In prav tako tudi jaz sam, če bi sklepal nek dogovor v ustni obliki, ne, mislim, to mi nič ne pomaga. Kaj, če kolesar naslednji dan zmaga dirko in je njegova cena večja in jaz imam pač ustni dogovor. Ne, to se prav vse mora biti pisno, tako da dvomim, da so glih, bom rekel, tako potekali pogovori o njegovi pogodbi. Prej bi rekel, da je stvar tako, kot sem razložil v začetku, da je ekipa začela dvomiti v njegove sposobnosti, v njegovo profesionalno življenje in da so bili zdržani, ali on lahko še zmeraj naredi vrhunske rezultate ali ne. Mm-hmm. Uradno kolesari lahko v svojih prestopih govorijo šele po 1. avgustu, ampak za mnoge že vemo, ki bodo nadaljevali svojo kariero, tako rekoč so to javne skrivnosti. Ampak če kolesar podaljša pogodbo svojo ekipo, ne, je to pač čisto normalna stvar, ti jo lahko podaljšaš kadarkoli, lahko podaljšaš decembra, januarja, marca, avgusta. Ne. To se pravi, to govori se samo o prestopih, ampak še to se govori samo zaradi tega, da kolesar, ki praktično mora voziti še zmeraj 6 mesecev v dresu ene ekipe in pristopi v drugo, pač da ne dela publicitete drugi ekipi, samo zaradi tega, ampak pač vsi dogovori so včasih sklenjeni tudi kakšno leto prej. Uh-huh. A zaradi tega se mora počakati do 1. avgusta. A je še kakšen drug razlog, zakaj ravno 1. avgust? Ne, pač enostavno 1. avgust je ta datum, a za moje pojme jaz bi to sicer podaljšal tudi kasneje, do 1. 9. ali pa 1. 10. Da kolesar v meru zaključi leto v ekipi, v kateri je nastopil in potem prenese, bom rekel, svojo image rights na drugo ekipo. Uh-huh. Neumna stvar je tudi, in to je pravilo UCI-ja, ki je zares neumno, da mora kolesar voziti v dresu ekipe do 31.12. On je pa recimo na pripravah že 5. decembra z novo ekipo in mora ekipe naskrivaj delati slike, naskrivaj snemati video material, da lahko posnemeš že novega kolesarja skupaj z preostalimi kolesari na pripravah, da imaš 1. januarja že ves material pripravljen, kar je zelo, bom rekel, nepraktično, da povzroča dodatne stroške ekipam in ekipe se pač več ali manj, recimo mi, ko dobimo request od neke druge ekipe, če dovolimo, da kolesar uporablja kolo, drese od druge ekipe že v decembru, mi apsolutno damo to dovoljenje, ker je to totalen nesmisel. Uh-huh. Pač nekateri menedžeri ali pa pravilo UCI je za moje pojme trapasto in povzroča samo dodatno delo, obremenitev pač našega stafa, da vse to naredijo. Smo to doživeli, mislim, da na začetku te sezone oziroma na koncu prejšnje, ko je Primož Roglič prestopil k Bori in šele ja, z januarjem smo lahko videli Primoža Rogliča v novem dresu in seveda pa
vsaj predstavljam si, da je bilo tako, da je pa že preizkusil in veliko teh stvari naredil že prej. Kdaj pravzaprav v sezoni potekajo za naslednjo sezono ta prestopna pogajanja? Ali med turom, denimo, potekajo prestopni posli, ali imate že za naslednjo sezono več ali manj celotno ekipo že pod streho? Mi praktično imamo za naslednjo sezono odprto samo eno mesto, pa še to smo zelo blizu dogovora. Mislim, da bomo v parih dnevih tudi ta dogovor zaključili. Ja, lejte, pač vse je odvisno, kakšen budžet imaš, ne? Pa kdo je na voljo. Ne? Ampak, bom rekel, največje zvezde pa najboljši kolesari zelo redko čakajo na zadnje mesece za pogodbo. Največkrat se začnejo pogajanja v februarju, marcu in trajajo tam do polovice Giro d'Italia. Mi smo recimo en tak primer v naši ekipi je Antonio Tiberi, ki ima z nami sklenjeno pogodbo še za naslednje leto in malo pred Girom po višinskih pripravah me je klical njegov coach in je rekel, lej, če imaš možnost ga podaljšiti še za naslednje dve let, ker fant res vrti neverjetne vate na treningu in mislim, da ima vrhunsko perspektivo za naprej. To se pravi, malo pred Girom, pred je bil štart Gira, smo našli dogovor z njim in z njegovim menedžerjem, da smo povečali pogodbo za naslednje leto in podaljšal še za naslednje dve leti. Če bi to čakali po Giro, bi bila njegova cena krat dva, recimo. Kakor smo jo plačali v začetku maja. Zdaj, moraš zmeraj najdeti tudi nek balans, pa poslušati ljudi, ki so okrog tebe, ki poznajo kolesare in vidijo, kakšen potencial ima. Rad bi se še preden se osredotočimo na ekipo Bahrain Victorious vrnil še na današnjo etapo. Luka, največji uspeh v karieri Viktorja Kampenarca je bil tokrat torej v 18. etapi Tour de France, Belgijec pa že dolgo stalnica v svetovni seriji. Ja, res je, čeprav je recimo tudi že evropski prvak v vožnji na čas, predvsem potem, bom rekel, smo ga spoznali, pa še ena taka zanimivost imel je tudi svetovni rekord v vožnji na eno uro, ko je leta 2019 na velodromu v Mehiki prevozil v eni uric, torej 55 km in 89 metrov. Tri leta je bil ta rekord aktualen, torej v vožnji na eno uro, no zdaj je ta rekord v lasti Filipa Gane, Italijana, člana ekipe Ineos, rekord pa zdaj znaša 56 km in 792 metrov. Ja, tudi belgijski prvak v vožnji na čas pa v mlajših kategorijah že najboljši. Eno zmago ima tudi že na Giro v Gorici pred tremi leti, tako da zdaj nekako dopolnjuje tiste zmage na največjih dirkah, kot je danes dejal o etapi oziroma po etapi tudi, da ima oziroma je ambicija zmagati tur, ampak da ve, da pač on to enostavno ne more in da je s tem zelo zadovoljen in zato je verjetno tudi označil današnjo zmago za največjo v karieri. Kako popularen pa je bil on kot zmagovalec današnje etape v karavani? Ja, se mi zdi, da bo ravno s to izjavo danes, kot ti že Milan povedal, z dveh zornih kotov verjetno bo imel tiste pluse in minuse. V sami ekipi pa kaj težko več povem, kako recimo je popularen, kaj ti ekipa Lota je ena izmed zelo, zelo redkih ekip, kjer mislim, da res ni nobenega Slovenca, da bi tudi mi navezovali malce več stikov z njimi lahko, ker imamo z ostalimi toliko več dela. Pa pojdimo, verjetno najbolj slovenske ekipe v karavani in to je ekipa Bahrain Victorious, šef katere ste vi, Milan. Lani ste trikrat zmagali na turu, letos še ni etapne zmage za ekipo. O izkupičku pa je po etapi razmišljal športni direktor Gora Štangl. Gora Štangl, težka etapa znova, tista, ki je ponujala zadnjo priložnost recimo za Mateja pa Vauta v vaši ekipi Bahrain Victoriousa. Na koncu ste ostali brez zmage, verjetno je bila to konkretno iskrena odprta želja pred današnjo etapo. Ja, prav gotovo je bila odprta želja, malo smo se bali vseeno, no, tudi pred štartom, ko smo se spuščali iz hotela po klancu, katerega je potem bilo potrebno prevoziti v obratni smeri, ja, tam smo pa pač
Več kot očitno je bilo, da bo tam bek šel in ja, za tak bek so le potrebne noge, ravno zato je bilo tudi veliko klancarjev sprede. Matej enostavno mu ni izneslo, mu ni uspelo, klanc je bil pretežak, da bi se pridružil begu, bil je velik. Zato smo tudi potem, mislim, neravno spremenili načrt, ampak prosili še v avta, da tudi on poskuša, kajti vedeli smo, da bomo tej tam stežavo bil zraven, tako da boljš imeti še koga drugega kot nobenga in ja, prav smo predvidevali, da Matej še ni tisti čisto pravi. Nažalost mu ni uspelo, verjetno bi prav gotovo bi bolje odigral vlogo v zaključku, kot jo je v avti, ampak žal ni šlo. Je Matejova pripravljenost trenutno, sami ste dejali, ni še tisti pravi Matej, ne nazadnje, vse ga vsi poznamo, ko je dober, lahko zmaga etapo na dirki po Franciji, lahko je vsakem pobegu zraven, bom rekel. Je to še posledica tistega spomladanskega padca vse skupaj? Ne, to ni posledica spomladanskega padca. Matej je imel, bil lažje prehlajen v prvi fazi tura, enostavno na tako težki dirki, če moraš preboleti virozo, enostavno ne regeneriraš in ja, noge niso ti se to prave. Ne. Vsi smo upali, vsi smo nekako sanjali o tem, da bo vseeno vse v redu z njim, ampak na žalost je resnica je kruta in ja, ne moreš na turu, ni popravnih izpitov. Že potem, ko se pogovarjamo mi z njim, novinarji, daje krajše odgovore kot ponavadi, ko mu gre nekaj, mislim, ko mu gre dobro, torej je razočaran, bomo rekli, lahko to rečemo. Tudi mi po pogovoru z njim vidimo, da želje so, motivacija je, tudi mi sami sebe prepričujemo, no, saj bo šlo, saj bo bolje, ne? Kajti tudi to je potrebno, kadar si želiš rezultata, vse prej kot obupati. Nikakor nismo obupali do zadnje sekunde, do zadnjega dneva. Realnost je pač tu, ni nam uspelo. Sezona je še dolga, bomo si zadali novih ciljev in upamo, da seveda po turu se vse skupaj sestavi, postavi na svoje mesto in bo nadaljevanje boljše. Verjamem, da je še dovolj ciljev potem, kot ste že prej dejali v tej sezoni. Dajmo reči tako, statistika pač ne laže in lani smo zmagali 3 etape, tudi če letos ne bo nobene, je poprečje še vedno zelo visoko, pri 22 ekipah na dirki jih ponavadi približno polovica zmaga etapo, polovica pa jih gre domov nekoliko manj srečnih, tako da enkrat eden, enkrat drugi, tako kot sem že rekel, upanje umre zadnje, mi usmerjamo vso pozornost, vso energijo v generalno razvrstitev z Bujtragom in upamo tam na še kaj napredovanja. Milan, že iz tona glasu Gorazda Štanglja lahko slišimo, da ni najbolj zadovoljen s tem, kaj pa vi? Malajte, kolesarstvo je pač šport, ne? In ne moreš biti vedno na vrhu. Jaz mislim, da fanti ne rabi biti nekaj, bom rekel, razočarani, kaj ti enostavno ta bolezen, recimo Mateja, COVID, Bilbao, bolezen Freda Wrighta, ne, nas je pač stala 3 kolesarjev, ki so sposobni zmagati etapo v pobegih. In pač enostavno mimo tega ne moreš. Vmes smo, bom rekel, preusmerili velik na Santiago, ki je trenutno 10. v generalni razvrstitvi, ima dobre šanse, da preleze kakšno mesto še više. Za mene je tudi to, da je on pokazal na svojem prvem Tour de France možnost, da se lahko bori za visoke uvrstitve, zelo pomembno. Kajti naša ekipa je v neki transformaciji v letu 2024 v pomlajevanje, bom rekel, naših liderjev in v naslednjem letu pač bodo ključne vloge prevzeli Santiago, Tiberi in še en kolesar, ki prihaja, en francoski kolesar, mlad, ki prihaja v našo ekipo in bo tudi prevzel leadership v generalnih razvrstitvah etapnih dirk.
Medtem pa, ko se bodo ti starejši kolesari, ki so, bom rekel, bolj že v zaključku, prelevili v njihove pomočnike. In pač enostavno vsaka ekipa mora iti čez to. Poskušamo narediti najboljš letos, a Vuelta bo tudi še zmeraj odprta za nas. Jaz ne vidim nekega velikega razočaranja. Pač enostavno je tako leto, v prejšnjih letih smo vsako leto zmagovali eno, dve ali tri etape, imeli kolesarje na petem, šestem mestu v generalni razvrstitvi in enostavno mi nimamo Pogačarja, ki je izvenserijski kolesar, ki lahko praktično sam zmaga etapo ali pa sam zmaga generalno uvrstitev. Moramo se boriti na drugačen način, tako da ne vidim nekega razloga za razočaranje. Omenili ste Tadeja Pogačarja, pa se mi zdi, da ravno zaradi načina dirkanja na tej dirki, pa tudi na zadnjih turih, se mi zdi, da je vse manj priložnosti za druge ekipe. Veliki, Vingegaard, Pogačar, tudi preostali, ki se borijo za skupno razvrstitev, torej Evenepoel in Roglič na tej dirki, vse skozi lomijo dirko, še v negorskih, zgolj razgibanih etapah gredo na polno, gredo na zmage, ekipam, ki nimajo kolesarja, ki tekmujejo v skupnem seštevku ali pa tudi nimajo sprinterja, ne ostane veliko priložnosti. Se mi zdi, da jih je iz leta v leto celo manj zaradi tega agresivnega napadalnega načina dirkanja, ali se zaradi tega vaši cilji, vaša pričakovanja spreminjajo? Pa niti ne, le tako, ko si na dirki in veš, da je na dirki je Pogačar ali pa Remko, ne, ali pa Jonas, pa enostavno moraš biti realen, kaj ti kolesarstvo je matematika, vsi vemo, kakšne vrednosti lahko vrtijo ti kolesari ali pa kakšne vrednosti vrtijo kolesari drugih ekip in pač enostavno moraš zasledovati to, kar lahko dosežeš. To se pravi, lahko dosežeš podijum. Je pa dejstvo tudi to, ne, da tudi zgodi se, da se kdaj teh kolesarjev kdo zlomi, ne, so vmes paci, so vmes bolezni, ne, in pač vedno moraš biti pripravljen, da si nekje zraven in da lahko skočiš na to mesto, na te mesta, ki se odpirajo. Ne. Je pa dejstvo tako, ne, da jaz tudi gledam to na drug način, kaj ti pač te ekipe, ki imajo te kolesarje, vlagajo res bistveno več denarja v ekipo kot druge ekipe in posledično bodo druge ekipe morale zasledovati, zbadžiti te najboljše ekipe, če bodo hotele sodelovati v tekmi za najboljša mesta. Ker je pa spet po drugi strani dobra okoliščina, da prihajajo novi sponzori in da je vedno več denarja v kolesarskem športu. In jaz ne vidim nobenih problemov, pač, če dve, tri ekipe dominirajo. Saj pač enostavno vemo iz preteklosti, da so obstajale ekipe, ki so bile dominantne 5, 6, 7 let in potem je prišla neka ekipa, to je bil Discovery, potem je bil Ineos, zdaj je UAE, pač to se hitro menja. Ne? In lejte, jaz ne vidim v tem nobenega problema. Uh-huh. Torej ni neke bojazni, da bi, ne vem, sponzori zaprli pipcev, ker letos, če vidimo ekipe, ki niso dobile, torej niso prišle do etapne zmage, Ineos, Lidl Trek, Movistar, Red Bull Bora, tudi obe veliki francoski ekipi, Groupama pa Decathlon, AG Desert, sami velikani, ob seveda tudi vaši ekipi, ki so ostali na letošnjem turu, pa praznih rok, ne? Ja, pa sej, lejte, tako je, ne, da se v NBA imate ekipe, ki dolga leta ne pridejo v zaključne boje za finale. Ne. Uh-huh. Še zmeraj obstajajo te ekipe. Ne. To se pravi, lejte, ni vedno to, da mora zmagati Tour de France, da mora zmagati etapo. Ne. Pač ogromno priložnosti je v World Touru, je ogromno priložnosti in če si mrljiv, če veš, kaj delaš, ti sponzori vedno najdejo razlog, zakaj obstanejo. Jaz še vedno mislim, da je kolesarstvo za promocijo podjetja, za promocijo produktov, najboljši šport, kaj ti je taka dodana vrednost ali return of investment, kot je v kolesarstvu, ga ni v drugem športu. Uh-huh. Povejte več o tem, zakaj se vam zdi, da je tako? Enostavno, ker je tukaj priložnosti čez celo leto. Ne? In ekipe vedno več, v biti se menja trend,
ljudi, ki spremljajo kolesarstvo. Ne. Enostavno, vedno več mladih spremlja kolesarstvo kot, bom rekel, zato, ker tudi sami kolesarijo in spremljajo kolesarski šport. Ampak vsi ti mladi, ki so stari 20, 25, 30 let, ne, oni spremljajo te dirke na drugačen način, kot ker gledalci, ki so starejši, ki imajo več, mogoče več časa in preživijo 3-4 ure pred televizijo in spremljajo etapo. Ne. Vsi ti mladi spremljajo kolesarski šport na second screenu, na drugem screenu, preko telefonov, preko računalnikov in za njih je vedno bolj pomembno, vedno bolj so pomembni ti highlights, behind the scene, vse to, kar ekipe snemajo kot svoj content, kot svojo vsebino. Ta digitalna televizija, ne, je totalno spremenila pogled gledalcev, fanov kolesarskega športa, ne govorim samo o kolesarskem športu, nasploh govorim o športu in ameriški šport je recimo res čisto v drugi dimenziji v primerjavi z evropskim športom glede tega, NBA, NFL in vse te lige, kaj oni vse posnamejo in objavijo. Ne? In če recimo en primer je, da lansko leto, ki je bil Denver prvak v NBA-ju, ne? Si več ljudi ogledalo posnetke njihovega slavja v locker roomu, ne, kako so se polivali s šampancem, plesali, metali v bazen, kot kar a finalno tekmo, kjer so postali prvaki. Ne. In drugi primer je, to sem že večkrat povedal, Formula 1, MotoGP. Ne, sprav, z vsemi temi podatki, data, kamere na motorjih, na avtomobilih, ne, s tem pritegneš čist v drugi dimenziji gledalce, ki posvečajo bistveno več časa tem dogodkom, kot kar sami vsebini ali potek dirke. Vrnil bi se še na letošnji tur. Veliko smo se v zadnjih dneh pogovarjali o zeleni majici, potem, ko je že izgledalo, da bo odločena, pa potem tista zmaga Jasperja Philipsena, ki je zmanjšal razliko, pa po današnjem razpletu kaže, da je res konec možnosti, da bi lahko prehitel Binjama Girmaja. Kako pomembna pa je kot cilj ekipe ali pa kot iz neke vrste razpoznavnosti zelena majica v primerjavi z etapnimi zmagami? Jaz mislim, da je etapna zmaga še zmeraj druga največja nagrada na Tour de France po podijumu. Vse te majice so pač neko zadovoljstvo, dobiš pojavnost in vse to, ne? Ampak meni se zdi, da etapna zmaga, mislim, jaz sem večkrat se pogovarjal z našimi partnerji, ne, in smo imeli debato, kaj je bolj pomembno, imeti kolesarja v top 10 ali zmagati eno ali dve etape in so se vsi strinjali, da če zmagaš eno ali dve etape, bistveno več, kot da imaš kolesarja na 7-8 mesto. Ja, zdaj je to pomembno zaradi točke, ker pač je UCI organiziral ta World Tour, kakor je organiziran in vsi moramo skrbeti, da imamo te točke, da na koncu triletnega obdobja nisi v neki coni izpada, ampak etapne zmage so, bom rekel, druga največja nagrada za podijum na Tour de France. Kaj pa na tretjem mestu, zelena ali pikčasta majica? Ma, kaj povem, no, mislim, za mene je najbolj pomembna bela majica, če gledam iz perspektive menedžerja, ker ti unke ima belo majico, je perspektiven, da ga kupiš v prihodnosti. In tisti, ki so v zadnjih letih osvajali bele majice, so bili res izven serijski. Eden tistih, točno tako, Tadej Pogačar, in prisluhnimo, kaj je povedal po današnji etapi. Ja, danes je bil bolj sproščen dan, ampak ja, bolj konec za vse, razen za tistih ubežnikov, ampak vse ni bil čist lahek dan, je bilo kar vroče, gor dol cel dan, tako da ni bilo dost započivati, ampak ja, lep dan za preživeti na kolesu. Zdaj pa res pride finale tiste alpske etape, ki jih zelo dobro poznate, 3 minute imate prednosti, ampak mislim, da je še pomembnejša tista prednost psihološka.
Ja, seveda je psihološka prednost zelo pomembna, sploh že v zadnjem tednu tura, tako da jaz sem res zadovoljen za enkrat s tremi minutami in bomo videli, ko se bo odvijal jutri, ampak seveda se ne bi branil še kakšne sekunde dobiti. Ko ste bili v prvem tednu gost našega podcasta, ste rekli, da želite imeti čim več pogumnih mladih športnih direktorjev v svoji ekipi, ki povedo svojim varovancem tisto, kaj jim leži na duši. Kako bi želeli, da bi vaš športni direktor vodil Tadeja Pogačarja? Sprašujem zaradi tega, ker sem veliko krat letos pa lani slišal, bi rekel, da predvsem tiste, ki so že dolgo v kolesarstvu, ki pravijo, da je treba omejiti Tadeja ali pa paziti, da ne potroši preveč energije, ali bi želeli imeti takšnega športnega direktorja, ki prepusti Tadeju v proste roke, da tekmuje in kolesari tako kot zna, da sam čim bolj čuti dirko in temu primerno tudi dirka. Jaz mislim, da Tadej ima res neverjetno intuicijo, kaj mora narediti. Je pa tudi res, da je Tadej, drugi Tadej, kot je bil na zadnjih dveh Tour de France. In on je dejansko maturiral, letos že na Giro, čisto isto je pokazal na Tour de France. Jaz mislim, da če bi malo drugače vozil lansko leto ali pred lanskim, bi imel tudi kakšen Tour de France več na svojem računu. Ampak to je šola za naprej. In mislim, da z njegovo intuicijo, z njegovo pripravljenostjo je Tadej Pogačar kolesar, ki bo prvi zmagal več kot 5 Tour de France, ne seveda zapored, ampak jaz mislim, da je on tisti kolesar, ki bo presegel te dosežke pač kolesarjev Merksa, Indurejna, in ostalih dveh, kaj ti z to intuicijo, ki jo ima, kdaj na pest, kako narediti premeteno na pest, to se enostavno rodiš in potem tudi malo naučiš zraven, da prohraniš te moči, da nisi vedno na nekem limitu, tako da jaz mislim, da Tadeja ni treba veliko voditi, ker on ne zna vse te stvari narediti sam. Pa super. Seveda, če ima dobro ekipo. Ja, seveda, super ga je tudi gledati. Res z načinom, s katerim dirka tudi poskrbi za izjemno dirko. Kje pa ste vi na tej premici dirkanja v kolesarstvu, če je agresivno in napadalno na eni strani, pa pragmatično, bolj preračunljivo na drugi? Kaj je bolj pomembno za vas? Da zmagaš ali kako zmagaš? Mi smo že, bom rekel, leta nazaj začeli, bom rekel, tekmovati malo out of the box in kar nekaj naših zmag, bom rekel, tudi Milano San Remo z Matejem Mohoričem je bila podobna, tako da smo začeli razmišljati na drug način. Je pa dejstvo to, ne, da način dirkanja Tadeja, Van der Poela, Van Aerta, tudi Remka, je prosilo ekipe, da so začeli razmišljati o drugačnem načinu treninga, kaj ti, če govorimo samo o klasikah, recimo, kjer ti štiri nastopajo in se včasih začnejo napadi 60 km po štartu, ne, praktično 200 km do cilja, ne, te prsil, da začneš ti razmišljati in tekmovati na drug način, kar pa tudi pomeni, da moraš narediti pripravljenost drugačno, če hočeš na teh dirkah doseči dober rezultat ali pa slediti tem fantom. Ne. In enostavno, pač performance ekipe morajo slediti trendu, kaj ti včasih so bile dirke zelo predvidljive, dejansko pa v tem trenutku letošnjega leta ali pa tudi lansko leto, ko je tedaj vozil, bom rekel klasike, ne, je mogel biti praktično skozi pripravljen, kdaj bodo ti fanti napadli, da si bil zraven. Ne. Kaj ti, če te ni bilo, je bo zate dirke konc. Ne. Si samo lahko rekel, ok, gremo do cilja, ali pa si poklical fanti naj odvijajo po te prvi cesti v cilj in se stoširajo. Ne. Ker če nisi bil zraven, nisi mogel nikoga več ujeti.
Rekli ste, da se je spremenil način treniranja, pa sem se spomnil na eno zgodbo, ki sem jo slišal v zadnjih dneh, in sicer o spremembi trenerja Tadeja Pogačarja, prej Inigo San Milan v minulem pripravljalnem obdobju, pa zdaj pa Javier Sola, in naj bi Tadej prej treniral več v coni 2, ne spoznam se na treniranje kolesarstva, ampak cona 2 je nekje med tistim vrhuncem in ja, čisto običajno vožnjo, medtem ko pa zdaj, torej v tem pripravljalnem obdobju za to sezono, pa je večkrat šel na polno. Ali tudi to kakšno vlogo igra pri tem? Ne, lejte, zdaj pač jaz ne moram komentirati, kako tudi Pogačar trenira. Ne. Dejansko je pa to stvar, da imaš več načinov treninga, zato je večinoma ekip ima, bom rekel, trenerje iz različnih, bom rekel, držav, kjer je kolesarstvo ali pa kjer je coaching, bom rekel, najbolj razvit. Ne? Obstaja italijanski stil, obstaja angleški stil, obstaja španski stil. Ne? Zaprav, vse te nacije imajo malo drugačne načine, ne, treninga in prilagajanja. Ne. Dejansko pa je to, da Tadej Pogačar je izven serijski kolesar in tudi, če bi ga treniral, bom rekel, ne bom zdaj rekel, kdo, bi Tadej Pogačar bi še zmeri zmagovalec. Pa si predstavljam, da tukaj težko copy-pastati njegov trening na nekoga drugega, ker je tako izven serijski. Sredo, da ne. Jaz mislim, da če bi Tadeja Pogačar, ja, treneril, trener umetnostnega drsa, da bi Tadej Pogačar še zmeri zmagoval. To so dejstva. Ker je enostavno tukaj superioro, da tukaj nimaš kaj pokvart. Ne. Ja, še samo en cukrček, ki je danes malce zaokrožil med novinarji glede Tadeja. Naj bi po turu letošnjem podpisal novo pogodbo z Emirati v višini 12 milijonov evrov, torej krat 2 v bistvu, kar ima zdaj tista odkupna klauzula, pa še vedno ostaja pri 100 milijonih. Uh-huh. Luka, 2 alpski etapi sta še do konca, obe težki, katera je težja, petkova, sobotna? Ja, to jaz ne bi točno vedel, ampak kolesarje, ko sta kole, smo danes že spraševali seveda o tem dvojčku v Alpah, imajo zelo enostavne odgovore, da ne bo nič posebnega, da bodo pač noge odločale in to je to, potem bomo videli, kako bo. Všeč mi je odgovor tudi spet Tadeja Pogačarja, ko v angleščini odgovarja, pa reče mano a mano, torej mož na moža bo šlo tam na 2800 metrih, me res zanima, kako bo, malce kot bi prišli že na Mars, tista pokrajina, kar smo videli po posnetkih, tako da jutri dvakrat, oziroma trikrat čez 2000 metrov, na koncu tudi cilj na Izoli 2000, tam, kjer se je Tadej Pogačar pripravljal na tur po Giru. Res, kot smo že večkrat povedali, to so njegove domače ceste in ja, zelo zanimivo bo tudi sobotna etapa, potem tista, ki s ciljem, kjer je že dobil etapo na dirki od Pariza do Nice in vse je nekako pripravljeno za to, da še bolj potrdi zmago, ampak Andrej Hauptmann nas je pa večkrat že ustavil in rekel, ne, vsak ima lahko slab dan, tudi Tadej Pogačar in nismo še v Nici in ja, počasi do tja. Vaše mnenje še o tem, Milan, glede na to, da ja, po tem, kar smo videli še v zadnjih dneh, je razmerje moči, se zdi precej zakoreninjeno, ampak ali se lahko še kaj izven serijskega neverjetnega zgodi, morda tudi tam gor, skoraj na Marsu, na 2800 metrih? Lejte, kolesarstvo se dogaja na testi. Ne. Vedno se lahko kaj zgodi, vedno so neprijetne situacije. Lahko imaš slab dan, lahko nekaj poješ na robe in se ti zgodi, bom rekel, bolezen. Tako da Andrej Hauptmann razmišlja čisto pravilno. Jaz mislim, da pač v soboto bo odločen zmagovalec Tour de France, če bo v nedeljo, pa če vse v redu, brez kakršnih pacov, tako da, ampak jaz mislim, da tudi ne bomo imeli večjih problemov, tudi ne rab napada, tam ima, bom rekel, lepih 3 minute prednosti, je pa dejstvo to, da se bo to spopadla Remko in Jonas za drugo in tretje mesto, kar bo prestiž, ne, in to lahko
tudi brez problema samo izkoristi v svoj prid in to nadzoruje. In na koncu koncu lahko tudi zmaga v obe etapi, brez problema. Milan, hvala, da ste bili znova naš gost v podcastu Tour 202. Super je z vami debatirati o kolesarstvu in dobiti globok vpogled v svet tega športa. Luka, hvala tudi tebi. Milan, veliko sreče v nadaljevanju sezone, tudi v zadnjih etapah Tura. Dragi poslušalci, poslušalke, nas pa znova ujamete jutri in po vsaki od preostalih etap na dirki po Franciji. Uživajte, se slišimo. Tour 202.